Dobrodelno akcijo, ki jo želijo v prihodnje ponoviti, so sprožili v kolesarskem centru Janija Brajkoviča. Mi mislimo, da je najpomembnejše se dotakniti tistih najmlajših, ki šele vstopajo v svet, tako da bomo pač zbirali sredstva za najmlajše, za poganjavčke, zbirali bomo za poganjavčke kolesne čelade. Ki jih bodo kupili zbranim denarjem od dražbe podpisanih dresov kolesarjev ter prostovoljnih prispevkov. V vrtcu so zato nadvse hvaležni. Ugotavljamo sami, kako zelo je pomembno gibalno ali pa kako zelo je pomembna gibalna aktivnost otrok na predšolski stopnji in seveda prav kolesarenje, ta način s poganjavčki in kolesarenje kot kolesarenje, ki je potem pri 5-6 letih otrok zvozi kolo, je pomembno, da spodbujamo. Za dober namen lahko prispeva vsak, štartnine pa ne bo. Pohod se bo v soboto ob 12. uri začel pred IOB centrom v Bučni vasi in bo potekal skozi Ždinjo vas do Trške gore. Cilj bo predvidoma med 15. in 16. uro pri zidanici Colnar. Lahko pa oberete tudi krajšo različico z malčki iz vrtca 5&5. Na poti bodo prireditelji poskrbeli za brezplačno hrano in pijačo pohodnikov, na koncu pa tudi za brezplačen prevoz domov.